Evropski teden mobilnosti že od leta 2002 vpliva na vprašanje mobilnosti in mestnega urbanega prevoza, kakor tudi na izboljšanje zdravja in kakovosti življenja v mestih. Mestna občina Murska Sobota je ena od sedmih občin v Sloveniji, ki od vsega začetka, torej že 20 let, nagovarja in spodbuja k trajnostnim načinom prevoza, kakor tudi k izzivom, s katerimi se mesto sooča na področju spreminjanja vedenjskih vzorcev občank in občanov. Veliko izvedenih investicij z tega področja, kakor tudi še načrtovanih in zastavljenih, pripomore k ustvarjanju napredka pri vzpostavljanju boljših pogojev življenja prebivalcev in s tem tudi varovanja okolja. Dr. Aleksander Jevšek, župan mestne občine Murska Sobota. Mestna občina Murska Sobota že 20 let sodeluje v Evropskem tednu mobilnosti in ves čas te udeležbe je tudi pripravljala načrte in projekte, s katerimi želi spodbujati mobilnost, se pravi več pešačenja, več kolesarjenja in manj avtomobilov v samem centru mesta, predvsem, kjer je problem čistoče zraka. In kot projekti v zadnjih letih moram reči, da so tudi zelo izdatno financirani z evropskimi sredstvi, ki jih je treba poiskati, kajti Evropska komisija tako v pretekli finančni perspektivi, kot tudi v sedanji, v katero smo že vstopili, daje izjemno velik poudarek na zeleno mobilnost, na zelen dogovor in mestna občina Murska Sobota sledi tem trendom in tem pozivom. Mi smo praktično od leta 2018 pridobili 6 milijonov evrov sredstev za mobilnost, od tega kar 4 milijone iz naslova evropskih sredstev in z tega naslova smo uredili, mislim da 6 kilometrov kolesarskih stez, okoli 3 kilometre pločnikov, posadili veliko dreves in projekti, ki so konkretno vidni tudi v našem mestu, je ureditev te ulice, na kateri smo sedaj, Slovenske ulice, parkirišča pred zdravstvenim domom, Kroške ulice, ulice Staneta Rozmana, ki jo pravkar obnavljamo, arhitekta Novaka, ki jo bomo obnovili, veliko kolesarskih povezav, Slomškova ulica, ki bo na vrsti naslednje leto. Ni pa pravzaprav ta sredstva niso namenjena samo infrastrukturi v mestu, ampak tudi v primestnih naseljih. In ko ste me vprašali, kaj je sedaj pač v načrtu, mi imamo iz naslova denarja evropskega, ki je namenjen mobilnosti, v načrtu rekonstruirati Noršinsko cesto in jo povezati med Mursko Soboto in Noršinci z kolesarsko stezo. Prav tako nastaja sicer na osnovi ideje, ampak pri ideji treba začeti projekt kolesarske povezave med Radenci, Tišino, Mursko Soboto in Moravskimi Toplicami. Izjemno pomemben skupen projekt večjih občin. Mestna občina Mursko Soboto je k temu takoj pristopila, ker to nujno potrebujemo. Seveda tudi kolesarska povezava med Bakovci in Dokležovjem, kjer je en odsek ceste zelo nevaren, prav tako med Bakovci in Krogom. Skratka, veliko dela imamo na področju infrastrukture, delamo pa tudi na ostalih področjih, ki so povezani z mobilnostjo. Torej, mestna občina Murska Sobota je, mislim da, druga ali pa tretja v Sloveniji, ki ima javni prevoz Sobočanec za občanke in občane zastojn. Mi smo bili tudi drugi v Sloveniji, tako je za Ljubljano, ki smo uvedli sistem car sharing. Se pravi, ta sistem se že uporablja dolgo časa in vsa vozila v sistemu car sharing so električna vozila. Tudi mestna občina Murska Sobota in tudi jaz kot župan za prevoze po regiji uporabljam električno vozilo z velikim užitkom, z velikim veseljem. Hkrati pa seveda uporabljamo že kar nekaj let v naši mestni občini soboški bicikl in noviteta v lanskem letu, to je pa prost sofer, električno vozilo, prav tako namenjeno ranljivim osebam, ki nimajo prevoza od doma do zdravnika, do trgovine in tako nadalje. Ne smemo pa pozabiti, da je mobilnost namenjena tudi ranljivim skupinam, torej invalidom in kot vidite v naši mestni občini vso infrastrukturo, ki jo gradimo na novo, prilagajamo tako paraplegikom, tako slepim, slabovidnim, tako gluhonemim in tako se mi zdi, da
dobiva naša občina resnično en navdih neke sodobne zelene mobilnosti. Dogodek posvečen Evropskemu tednu mobilnosti v Murski Soboti prebivalcem daje možnost, da sami raziščejo, kakšna je dejanska vloga mestnih ulic in da najdejo konkretne rešitve, s katerimi bo možno odpraviti oziroma omejiti glavne mestne težave. Hkrati pa vodstvo lokalne skupnosti prejme koristne povratne informacije strani prebivalcev in lokalnih interesnih skupin, ki se predstavljajo na stojnicah. Cilj kampanje Evropskega tedna mobilnosti je spodbujanje mlajših generacij, da začnejo sodelovati pri izvajanju trajnostnih ukrepov na področju aktivne mobilnosti, ter da začnejo razmišljati o novih možnostih potovanj, ki predstavljajo alternativo vožnjam s osebnim vozilom. Eden od ciljev pa je tudi vsesplošno telesno gibanje. Za vzor mladim je župan Jevšek, z njimi kolesaril po Murski Soboti. Skupaj pa so ob tednu mobilnosti združili prijetno s korisnim in se udeležili otvoritve prenovljene Kroške ulice. No, med drugim danes sem se tudi pripeljal s kolesom v službo. Bog ne daj, da me kdo vidi danes z avtomobilom. No, danes bomo tudi na simboličen način odprli Kroško ulico, mestna četrt Turopolje nas je povabila, da se s kolesi pripeljemo tja in na simboličen način skromno rečemo, ulica je odprta. V duhu letošnjega slogana Živi zdravo, potuj trajnostno so tudi z drugimi aktivnostmi v mestni občini Murska Sobota pozornost usmerili k spodbujanju promocije, izobraževanja in ozaveščanja o pomenu trajnostne mobilnosti za kakovost bivanja, zdravja ter ne nazadnje varnosti v prometu. Za celotno družbo in vsakega posameznika je ključno, da spremeni način razmišljanja o telesni dejavnosti kot o nečem nepotrebnem. Tudi aktivna mobilnost je eden izmed načinov, ki lahko pomembno prispeva k povečanju celokupne dnevne priporočene dejavnosti in je eden izmed načinov krepitve zdravja, obenem pa podpira druge pomembne družbene cilje, kot so izboljšanje kakovosti življenja in bivalnega okolja ter varnosti v prometu. Zato so vsa vlaganja vanjo neprecenljiva investicija v zdravo prihodnost.